lahko mogoče še enkrat povzameva za teh pet organov, ja. Katere so ključna živila? Za pljuče danes rabimo živila, recimo, če gremo na preprosto, ki so malo pekoče narave, so bele barve, tudi recimo, moče dober primer je lahko por, spodnji del ali pa čebula, česen recimo tudi lahko. Potem recimo za ledvica rabimo hrano, ki je mogoče bolj slanega okusa ali temne barve. Slanega okusa ni dosti razen, če vzamemo morske stvari. Drugače pa temne stvari najdemo kot melancana, recimo odlično. Jajčevec. Potem recimo temne slive. Recimo kostanje, tudi temnejši. Kostanje je recimo odlično za ledvičke. Potem recimo srce potrebuje nekaj, kar je malo grenkasto in rdeče barve. Tada recimo, če vzamemo neko stvar, ki malce greni, kot recimo takšnega, kakšna semena recimo, malce zagrenijo, potem recimo grenivka, moče se boljši primer, posebej rdeča, ne, jo prerežemo, vidimo, ima okus in barvo, ki paše, recimo tudi paradižnik, lahko bolj rdečkast, ne, spet dober za srce. In potem imamo še vranico, ki se aktivira na sladek okus in mogoče najbolj rumenkasto oranžno barvo, kar pomeni moče določene buče, krompir, sladek krompir. Glavne živila, ki so zelo hranljiva, bo je vranici zelo pomagala. In potem, kaj smo še pozabili, jetra. Jetra se danes spodobljajo s kislim okusom. To je recimo, kaj so ti agrumi ali pa sadje, ki je kislega okusa, danes spodobljajo jetra. Pomaga, da naš pretok boljši oziroma bolj učinkovit. Tudi barva je zelena, recimo za jetra. To je v osnovni zgodbi. Hvala lepa za te koristne nasvete.